smislu blagoslova, da to ni strah, da to ni nek bal-bal, tudi ne nekaj magičnega, ampak da je to nekaj zelo preprostega in potrebnega v našem življenju. Morda bi meni še razložil z nekim primerom, ki sem ga sam doživel, ko sem odhajal v vojsko. Zelo več bolj so me poslali na Ohrid v Makedonijo in sem imel precej strahu, kako bo. Pa mi je mama, ko sem odhajal, pokrižala s blagoslovljeno vodo in mi dala eno majhno svetinco, Marijino rekatova, v tatni, da je v denarnico in me te spremlja in me bo to spomin, da nikoli ne boš sam. To je smisel blagoslova. Da se zavedamo, da vse naše dejanje in nihanje prihaja iz neskončnega vira in da se v luči tega blagoslova zavedamo tudi svojega velikega poslanstva, da imamo. Vse je končno zaznamovano z našim stvarnikom. In cerkev želi kot mati tudi pokrižati svoje otroke, pokrižati tudi blagosloviti vse tisto, kar bodo uporabljali. In mislim, da je občina, torej prostor tega civilnega središča, lokalnega skupnega življenja, zelo pomembno, da res se vsi zavedajo, kako so v službi človeka, v službi ljudi, zato, da bi ta skupnost mogla čim več lepega in dobrega narediti. In da bo ta blagoslov občine znamenje in tudi želja, da bi na tem predelu ob prekoljeni zastavi, ob tem pomenljivem grbu, ki smo ga danes blagoslovili, živel res plen rod, kako pravi tudi vaša nova himna, ki bo tudi v naslednjem tisočletju še pogumno delo na vrhu. Molimo. Gospod naš Bog, iz svoje roke prihaja vsak dober dan, zato te slavimo in se ti zahvaljujemo. Tvoj sin Jezus Kristus nas je učil, da ne živimo samo zase, ampak drug za drugega. V tem duhu te prosimo, da blagoslovi občinske prostore, da bodo v njih vlada razumevanje, dobrota, medsebojna pomoč. V njih naj ne bo ne sloge in zavisti, pač pa naj veselje dobila, zadovoljstvo in uspeh, povezujejo tukajšnje delavce v bratsko skupnost po Kristusu, našem Gospodu. Morda je prav, da še skupaj zmožimo za blagoslov, Oče naš, ki si v nebesi, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, tako v nebesi, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kako tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne uvedi nas v kušnjavo, temveč reši nas hudega. Gospod z vami. Blagoslovi vas vse mogočni Bog Oče in Sin in Sveti Duh. Slavimo Gospoda. Amen.